čakal najboljši recept za študentsko čago? Ja. Karkoli, tudi golaš lahko dolji z njega. Predvsem golaš in tudi sredici smo zadnji čas je kar v redu. Če nas vzameš pod lupo, smo odlični tiramisu. Kdiš ono zelenjavo prepovedano, si poješ mantro. Zmerko, zmerko, pol te ubije. Nirvana živa. Zdene, totalno. Zmerko, mi vemo, da ste Primorci, znaš li že kaj po Mariborsko? Seveda znamo. Futbol smo špilal, na celotem pritofi, na celotem pritofi. To je bilo to. Ok, zapaš eno globoko za študente, kaj jim bolj priporočate? Čage ali učenje? Učenje, definitivno. Kdor se ne bo učil, ne bo nikoli nic znal. Kdor bo pa čagal, zna pač predhodno zanosit. Predhodno zanosit. Ok, povejte mi, kak je mariborska publika? Vedno nas zajebejo. Ja, zdaj moramo zgodaj vstati namreč. Mi bi tukaj pač igrali še do enih šestih zjutraj, ampak moramo biti obsedeni še v službi, kar je v bistvu težava, ne? Pričakujemo od publike, da dejansko se bo imela noro. Hvala Vijočki, je malo jače, prijemo tudi drugo leto. Hvala Vijočki! Vijočki so najboljša čaga! Hvala!